Pozdravljeni, otroci. Danes se bomo učili, česa je več, česa je manj in česa je enako mnogo. Pa najprej ponovimo še enkrat števila do pet. Ena, dva, tri, štiri in pet. Zdaj pa vam bom pokazala nekaj slik in bomo prešteli, koliko mnogo je predmetov na levi strani in koliko na desni. Potem pa bomo vstavili znak za večje, manjše ali je enako. Pa si poglejmo kar prvi primer. Koliko mnogo mišk vidimo na levi strani in koliko mnogo jih vidimo na desni? Bravo, na levi je ena in na desni sta dve. V zeleni kvadrat bomo zdaj vstavili znak. Znak bomo obrnili tako, kot kaže tale krokodilčkova glava. Tam, kjer je število večje, bodo krokodilčkova usta široko odprta. In točno tako bomo tudi narisali znak. Pa poglejmo naslednji primer. Zdaj pa imamo na levi strani tri zajčke in na desni dva zajčka. Torej bo znak obrnjen s širokim delom proti levi strani. Zdaj pa imamo na desni in na levi strani enako mnogo slončkov. Na levi je en slonček in na desni en slonček. Zato bomo zdaj vstavili znak za je enako. Zdaj pa kar poskusite reševati sami. Super! Tako je. Odlično. Bravo, otroci. Odlično. Tako je. Odlično. Bravo. Yeah!
Bravo, otroci! Super ste to opravili. Pa smo končali za danes.